Torej, vpliv ukrepov, ki pri nas veljajo zdaj, se bo, tako kot na Kitajskem, pokazal šele čez nekaj časa. Novi koronavirus pa nam še naprej kroji življenje in upam si staviti, da bo ta zloženka v ožem izboru za besedo leta. Ampak v povezavi z njo bomo spoznali še nekaj novih besed, med drugim respirator. V naslednjih 2 mesecih naj bi v Sloveniji namreč kupili še več respiratorjev. V bolnišnicah tako rečejo napravi, ki najbolj ogroženim pomaga pri dihanju. Sopomenka pa je ventilator oziroma natančneje medicinski ventilator. Poglejmo, zakaj je ta naprava zdaj tako pomembna. Pojasnjujemo v rubriki Podrobno pod lupo. Dihamo s pljuči in z vsem svojim dihalnim sistemom. Zrak potuje od nosne oziroma ustne votline skozi grlo v žrelo in sapnik vse do pljuč. Tam se dogaja tako imenovano pljučno dihanje, kar pomeni, da telo sprejema kisik in oddaja ogljikov dioksid, ki nastaja pri celičnem dihanju. Ko smo zdravi, naša pljuča delujejo z vso močjo. Drugače je, če imamo hudo bolezen ali okužbo dihal. Takrat ne moremo samostojno dihati in potrebujemo respirator. Pridružimo se doktorju pljučniku, ki bo 3 učencem razložil vse o tej pomembni medicinski napravi. Špela in Tinsta z nami, manjka le Luka, vendar nas čas preganja, začeli bomo kar brez njega. Respiratorju bi lahko rekli tudi medicinski ventilator. Pljučem pomaga dihati, pravzaprav lahko dobesedno diha namesto njih. Ta naprava je videti takole, uporabljajo na oddelkih intenzivne terapije, torej tam, kjer so bolniki z najhujšimi okvarami. Respiratorju bi lahko rekli tudi umetna pljuča. To je tubus ali cevka, ki jo vstavimo v sapnik. Meh črpa zrak. Na monitorju pa spremljamo prikaz dihanja oziroma predihavanja, kakor temu rečejo zdravniki. Zdaj bo doktor pljučnik pokazal, kako respirator povežemo z bolnikom, zato bo uporabil lutko. Mislim, da se je pravkar pridružil pouku Luka. Poiskati bo treba pravo lutko. Zdaj pa zares. Najprej uporabimo laringoskop, s katerim pogledamo zgornje dihalne poti. Nato upravimo tako imenovano intubacijo. To pomeni, da tubus ali cevko namestimo v sapnik. Tudi sapnik je cev, ki vodi od grla do pljuč. Še balon napolnimo ga zrakom. In tako pacienta prevedemo na umetna pljuča. Prevedemo v zdravniškem žargonu pomeni priključimo. Poglejte, kako se balona zdaj napihujeta in krčita. Čisto tako kot pljuča. Seveda pa si želimo, da bi potrebovali čim manj respiratorjev, zato ostanimo doma. Tako bo več možnosti, da se ne okužimo, več možnosti, da ne okužimo drugih in da pljuča ostanejo zdrava.